Ne, zdaj sem že tretjič v Velenju. Nekoč prej sem, pač 5 let nazaj sem igral tudi tukaj v centru v Velenju. Ne smem povedati, kje, povem, lahko. Ja, ja. Seveda lahko, kavarna Nova. In sem igral sam na akustiko in bila žurka. Prvič sem videl, da v bistvu ljudje ob 9.30, ko se začne koncert, da pridejo in da je polno, da žurajo že takrat. Ja, to nisem domajem pri nas v Sloveniji, pač ob 11.00 se gre ven, o noči, ne, potem pa igraš, ne, žuraš. Tukaj pa sem že tretjič. Mene pa zanima, ali se oblačite po modnih smernicah, ali ne vem, sledite svojim trendom, imate nek svoj stil, imaš nek svoj stil? Imam neki stil imam, tako da sem prvi pokoj poznajem, ali kapce. Uruta, kapce se neho nosit, sem prebrala. Zadnje čase imam take kritike dobijem, da v bistvu bi se lahko začel boljše oblačiti. Ampak ne, jaz sem pač tak preprost, jaz se oblačim po feelingu, ko grem nekam, se oblečem, kakor meni paše in seveda kot vsak drugi. Ne. Je res, da mi pač moramo, ker smo pač medijsko... Zvezde. Ne zvezde, ampak da smo medijsko prepoznavni, v bistvu moramo res paziti na to, kaj damo na sebe. Ne. In jaz zadnje čase v bistvu nisem bih ta najboljši svoj modni kreator, tako da v bistvu... pa tudi se ne sekiram preveč, zaradi tega, ker v bistvu probam biti čim bolj... Samo svoj. Samo svoj, ali pa se ukvarjati s svojimi problemi, ne s problemi drugih, kaj mislijo drugi. Sem pa res najraje se oblečem, ne vem, v džinsu ali pa kakšno majčko, srajce, črne. Črne srajce. Rute. Tako da v bistvu, ne, sej, kar se tiče mode, je res, da gledam to, večkrat sem še bil tudi na modnih revijah, ampak jaz nisem za ta stil, ne. Jaz pač tudi vrste glasbenike, ki se pojem vse, tako da v bistvu vse me tudi zanima, kar se tiče tudi mode. Imaš kakega svojega modnega oblikovalca, mogoče kateri modni, slovenski modni oblikovalec je najboljši? Ja, v bistvu Miro Mišljen me je mene 2 leti nazaj oblačil in imam njegovih, ne vem, kakih reklic, on je 3 doma pa hlače njegove. Mitja Hoja, ki je čevlje mi delal. Tam nekako sem, ko sem ti rekel, ne, sem spremenil svoj stil in nočem biti preveč fancy. Na show biznis v Sloveniji, ali bi ti kaj spremenil v Sloveniji, glede na to, da si v tujini veliko nastopal? Ja, jaz v bistvu spremenil Slovenijo ne bi, ker se ne da, ne vem, koliko kaj spreminjati, ampak bi vse glasbenike, ne vem, nekako probal usmeriti v ta zunanji svet, ne samo pri nas, nekaj zaradi tega, ker jaz sem bil zdaj recimo na Dunaju, sem gledal Bruno Mars koncert, v bistvu, če sem to videl, rekel, res smo jih 100 let nazaj in ne samo frontman, da mora skakati, pa ne vem kaj, glasbeniki so živahni, tako da oni njemu dajo energijo, kadro nastopa, tako da v bistvu mislim, da na odru pri nas glasbeniki so zelo resni in bi bilo dobro, če bi malo. Če bi vsak svoje karizme malo delo, ne? Ja, super glasbeniki, super, res so, imamo res dobre glasbenike. Je pa res, da v bistvu vsak se trudi igrati samo inštrument, ne? In dati vse od sebe, kar se tiče inštrumenta. Je pomembno tudi, kaj daš ven. In je pomembno, da ti to energijo pač deliš z ljudmi. In če si ti nasmejan, si vsi nasmejani. In tudi pevec dobi pač dodatno energijo, da bi lahko z ljudmi še malo bolj živel. Prebrala, da si v Nemčiji skočil do na oder.
In se ti je noga ugriznala, zdaj pa zanima, če boš danes tu mogoče imel kakšen takšen pogled. Ja ne, danes sem pač sedim na stolu, ko smo dva kitarista sva in nisem več frontman, solist, samo z mikrofonom v roki, takrat sem moral pač žirati šov in takrat je bilo, če nisi skakal, nisi bil dober, jaz pa sem pač velik, oder me ni zdržal, ko sem skočil pač z terase dol na oder. Tukaj v bistvu bom dal vse od sebe, definitivno tudi, če bom sedel, ne bo igralo neke razlike zdaj, ker pač vse posod, kamor pridem, prav bom dati vse od sebe in tako tudi uživam, kadar ljudje uživajo. In ti dajo energijo, pač če ti dajo oni, če so oni pozitivni, si ti dvakrat bolj, ne, in tako se pač vrača energija sem. Dragi gledalci in gledalke televizije 1, TV 1, Velenje, v bistvu nima dosti kaj povedati, ampak da uživate še naprej v gledanju njihovih programov, ker so super. Yeah.